Ko so se otroci odselili, se je starejši par odločil mestno življenje zamenjati za naravo. Razmeroma strma parcela pod Krvavcem, s katere se odpirajo slikoviti pogledi na Ljubljansko kotlino, je bila največja inspiracija pri zasnovi njune nove hiše. Ampak presenečeni boste, komu sta oblikovanje novega doma zaupala. Ja, včasih pa me kakšna hiša dobesedno posede. Tale tukaj stoji v vasici pod Krvavcem, z neverjetnimi pogledi na Ljubljansko kotlino, zasnovana in izvedena pa tako, da se človeku kar smeji. Arhitektka Vesna Draxler se je pred nekaj leti znašla pred nevsakdanjo nalogo – načrtovati novo hišo za svoje starše. Projekt sta realizirali v sodelovanju s Tino Mikulič. Vesna, sva v čudoviti hiši s čudovitim razgledom, kjer človek niti ne ve, kam bi raje gledal. In me najprej zanima, koliko je bila specifika načrtovanja take hiše, zavedajoč se, da to delate za svoje starše? Ja, v bistvu je bil to kar poseben izziv. V kakšnem smislu? V resnici je bil ta projekt z mano skozi prisoten. Se pravi, tudi, ko so bila kakšna družinska druženja ali pa prazniki, se v bistvu delo ni končalo. Ker se tiče oblikovanja arhitekture, interjerja, so bile zelo proste roke, edino omejitev je bila finančna. Najverjetneje je že sam teren, sama lokacija kar precej narekoval, ko ste začeli delati prve osnutke, ne? Ja, v bistvu teren je bil kar zahteven. Prvo kraj je kar precejšen padec, se pravi, cela parcela je sicer tam okrog 1800 kvadratov, od tega je tretjina zazidljive in tukaj je razlike višinske približno 5 metrov v diagonali, tako da druga stvar je pa bila, da še v bistvu se oži v trapezu ravno proti tem najlepšim pogledom na vzhodu, tako da je bilo kar zelo omejeno. Plus tega je pa še dostop, ki je zelo ozek, dostopna pot je tudi na zazidljivi parceli, tako da smo bili precej omejeni, no, kar se tiče same umestitve hiše. Za kakšen tip gradnje tlele sploh gre? Starša so se v bistvu želela naravno gradnjo, se pravi trajnostno, čisto, hitro. Potem ste razmišljala seveda o leseni gradnji in na koncu so se tudi po premisleku odločila za križno lepljene plošče. Tako da večina konstrukcije je sestavljena iz plošč. Se pravi, te stene v kleti, ki so pol kopane ali v celoti in temeljna plošča so armirano betonski. Pa dodatno, no, še kar pomaga premoščati te velike razpone, je pa nekaj teh jeklenih nosilcev, vpetih v ploščo. A je kmalu prišlo do rešitve, da boste spalne prostore dali raje v pritličje, ali kako bi temu rekli, celo v neke kletne prostore, tukaj le gor bojo pa dnevni? V bistvu bila to prva odločitev, ravno zaradi te specifike lokacije. Zdaj na ta način smo pač obrnili to neko klasično organizacijo programsko hiše in s tem smo dobili prednost v tem, da je parkiranje na tem delu lokacije, ki je najmanj kvaliteten, ker ni pogledal in tudi direkten. Se pravi, najlepši pogled meni osebno je ta proti vzhodu, proti cerkvi na Šentjurški gori. Torej iz spalnice, a ne? Torej iz spalnice in v bistvu že po stopnico dol, ko se spuščate, se odpre ta pogled skozi steklena vrata. Kljub nesporno modernemu videzu pa ste se vse naslonili na tradicijo. Kje in kako? Ja, tipična slovenska gradnja oziroma bolj gorenska gradnja je ta nek podolgovat volumen, ki je krit z dvokapnico. Običajno je bil spodnji del v ometu, zgoraj je bilo pa leseno nadstropje z nekim zunanjim gankom, pa leseno streho. Zdaj tukaj se v bistvu to razmerje se nekako hranja, se pa zamenja ta pojavnost materijala, se pravi v pritličju je lesen podstavek, zarit v zemljo, gor na to je pa položen nek tak svetov monolit. Zdaj v nadaljevanju je pa potem tudi oblikovan ta del nadstropja tako, da ga predre nek lesen volumen. To je v bistvu servisna lamela, v kateri potem tudi parkiranje, glavni vhod se tam nahaja. Potem so servisni prostori, kot je garderoba, WC, skupalnica v bistvu in pa v zadju ledna kuhinja, ki je skrita za paneli. Iz servisnih prostorov pridemo v kuhinjo, ki je del osrednjega dnevnega prostora. Recimo nadstropje je oblikovano na način, da se sredi prostora kot nek center bivanja pojavlja lončena peč, ta črn steber. Vse stene so pa oblikovane, se pravi, kar se tiče omare, vse shranjevalne površine so kot del stene. Se pravi, zapirajo dejansko se, mogoče malo manj občuti, da je to nek pohištveni element. To velja v bistvu za ta visoki niz v kuhinji, ta prostor
v dnevni sobi, kjer je televizija in pa knjižne police, pa v zadju potem te večje shranjevalne površine s vitrinami. Dokler so temni paneli zaprti, ne bi nihče pomislil, da se za njimi skriva televizijski sprejemnik. To je bilo sicer mogoče malce bolj moje želje, spet proste roke, je bilo to, da glede na to, da je umeščen noter kamin oziroma lončena peč, se meni zdi mogoče v času, ko gori ogenj, da se pač takrat televizijo zakrije, zato je v bistvu prišlo do tega premičnega panela. Kako ste si zamislili spodnji del hiše? Ko se spustimo po stopnicah, je pa sam tloris oblikovan krožno, se pravi, vse se vrti okrog stopnišča, v zadju katerega je pa potem postavljena kopalnica. No in seveda potem smo v kopalnici. Oko opazi tole spuščeno dvosmerno ogledalo. To se mi zdi zelo lepo, da mogoče izkoristimo te poglede tudi v notranjosti, da se naredi nek odsev. Poleg tega pa omogoča tudi v bistvu dvostransko uporabo samega pulta. Glede na to, da sta dva, se lahko nekdo pač ureja, na drugi strani se pa gospa liči. No in v spodnjih prostorih je meni super prostor tale planinska soba, jaz rečem, kjer so skupna ležišča. To ste pa verjetno direktno razmišljali o tem, kako boste vi tukaj lahko kdaj prespali. Pa tudi od staršev prijatelji. Imata kar veliko družbo in včasih, ko se zberejo, pač zihar je zihar. Če bi se kaj ponočvali, v bistvu omogoča pol, da kar prespi veliko število ljudi tam spodaj. Ampak trenutno uporabljajo v resnici samo vnukina. In zelo dobro izkoriščen prostor. Prav vsak kotiček v tem podestu je nekako zapolnjen. Ja, spodaj so nameščeni predali, se pravi za kakšno posteljnino, v zadju so pa poličke, tako da v bistvu vsaki se tja vleže, ima tudi nek oseben prostor za svoje malenkosti. Zelo očitno je, da ste se naslonili predvsem na naravne materiale. Prvo vodilo je bilo, da se oblikuje nek prijeten ambient, ne nekaj sterilnega. Zdaj izbor materialov je bil predvsem naravni material, najbolj pojaven je les, se pravi hrast, beljen hrast. Potem se pa še dopolnjuje s tem kamnitim otokom, s posameznimi kovinskimi detajli v črni barvi in zlati barvi. Tekstilni element, se pravi sedežna, potem preproge, oblazinjeni stoli, to je v modrih odtenkih in sivih. Pa še posamezni kosi pohištva, no so pa v bistvu variirajo od svetle sive pa do temno sive barve. Pri toliko steklenih površinah in pri, predvidevam, veliko boljši osončenosti kot dol v kotlini, se mi zdi, da tale prostor skoraj nikoli v letu, dokler je sonce, ne more biti hladen. Težko, ja. Dejansko je sončnih pribitkov, predvsem po zimi, dovolj, da se hiša ne dogreva. V primeru, če je oblačno, takrat se prižge ogenj, lončena peč ima dolgo akumulacijo, tako da v bistvu zadosti vsem potrebam. Toplotna črpalka se praktično ne koristi. Če bi jaz bil na vašem mestu, bi ob takljem rezultatu na konc rekel, v taki hiši v resnici bi pa še jaz najrajše živel. Ja se popolnoma strinjam. To je tudi v bistvu bonus, da je to hiša staršev, ker se lahko redno vračam in uživam. Sem to pa idealno. Hišo zasnuješ ti, plačajo pa nekdo drug. Ja, idealno. In še otroka lahko pripeljem v varstvo.